Back it up now. Tudi meni se je zdelo precej ritmično, bilo je precej raznolikih točk in rada bi izrekla pohvale vsem mladim plesalcem in mentorjem za pač eno tako res fajn predstavitev. Jaz seveda moja profesionalna deformacija, da gledam z malce bolj kritičnimi očmi, zato vedno gledam vsako točko kot neko predstavo v malem, tako da mislim, da je, jaz sem bila lansko leto prvo leto selektorica, da napredek je očiten. Kaj vas je nekako najbolj impresioniralo tukaj v Brežicah? Impresioniralo mi je dokaj profesionalen, ampak zares profesionalen pristop, tudi mentorjev pri oblikovanju posamičnih plesnih točk, ampak seveda bom rekla takole, da tisti mentori, ki jih poznam že od prejšnjih let, so svoje znanje nadgradili. Impresioniralo me je predvsem to, kako pač, nadaljni koraki pri pristopu in recimo malo bolj razplastito določenih snovi, ampak seveda to je potem naslednji korak, tako kot sem že prej povedala, imam pa potem napotke tudi za naprej, za vsakega posebej nekaj. Takole je, ravno kar prihajam iz New Yorka in jaz bi rekla tako je, ples je živ organizem. Tako kot vse ostalo, je tudi razvoj plesa nekako valovit, ni neke inercije, po kateri bi nekje se moglo razvijati, samo ravno funkcija javnega sklada in za kulturne dejavnosti in to vrstnih prireditev, da je res pokrito sodobnega plesa čez celotno slovensko ozemlje, se mi zdi ena ključnih faktorjev pri vzpostavitvi tako nekako regionalnega, kreativnega pristopa pri ustvarjanju, kot tudi potem rekrutacijo na državni ravni in na profesionalni ravni konec koncev. Če pogledam v zgodovino, lahko rečem, da se je mnogo koreografov in plesalcev, ki sedaj deluje profesionalno na področju Slovenije in tudi v tujini, išlo ravno iz tovrstnih srečanj, bom rekla. To je zelo pomembno za mlade plesalce, da imajo prostor, da se pokažejo, da se lahko združijo, da vidijo eden drugega, kaj počnejo in to je zelo pomembno. Če bi nekako našo močno revijo primerjali morda z ostalimi po Sloveniji, kam bi nas lahko uvrstili? Moram reči, da jaz sem selektorica samo za Dolenjsko regijo. Tako, ampak potem, ko gledam tudi v druge regije, jaz zdaj ne bi ocenjevala tega, ampak bi rekla, da meni je ključno to, da se mentori, da v bistvu se daje, da gre za neko kontinuiteto z delom. To se pravi, da se gre tudi za izobraževanje, da se mentori, posamični mentori, koreografi, da se naprej izobražujejo, da delajo s skupinami. Je pa res, da Dolenjska regija ima kot regija neko to moč in da iz tukaj iz zide, potem v bistvu vsako leto sem za obdobje, se pa kar lahko vidim določene ljudi, da nadaljujo svojim delom, to je pomembno in tudi pomembno je, ko vidim, da določena društva začnejo razvijati več plesnih zvrsti, tudi to je pomembno, to se pravi ta multižanerski pristop. In raje, kot da primerjam in ocenjujem, govorim o razvoju in nadgradnji plesnega jezika v večjih smerih. To me ne preseneča, tudi zaradi dejstva, da gre tukaj za področje sodobnega plesa. To se pravi, druge plesne zvrsti imajo tudi druga, mesta in tekmovanja, kjer se lahko pokažejo. To je za sodobni ples pač vedno, vsaka tak srečanje, da je rdeča nit, je sledenje nekim sodobnim plesnim tendencam. To, da pa drugih šol ni bilo, mi je pa malo ni me zmotilo, zaradi tega, ker program ni bil zaradi moje pojme nič manj, raznolik, ampak seveda vsak glas, ki pač ga ni, ki je prejšnje leto bil in ga naslednje leto ni, verjetno ima svoje razloge, zakaj. Dejstvo je pa tudi to, da v razno raznih, da tukaj je večja tendenca
da se nagiba vse skupaj v umetniški jezik, v razvoj umetniškega jezika, za razliko od komercialnih vsebin. Vemo pa, da mladi in komercialne vsebine, to se pravi navijaške skupine in hip-hop skupine, se zadnje čase, pač zadnje čase, bom rekla, že zadnjih nekaj let se pogosto odločajo za njih, ampak tudi če gre v tem področju, tudi če gre, bom rekla, za ta segment, je zmeraj mene zanima tukaj kot selektorico, da se najde nekaj umetniškega, da se najde nekaj, kar je pač imajo otroci oziroma mladi stik s tem, da poznajo vsebine, da se opredelijo do teh vsebin in da se na podlagi tega potem razvijajo naprej, ne pa da samo posnemajo neke vzorce, ki jih množični mediji narekujejo.